kot je že bilo rečeno, prihajam iz Visoke šole za tehnologijo polimerov in sem vodja projekta PolyRegen. Tudi v tem primeru ne gre za raziskovalni projekt, ampak gre za v bistvu projekt sodelovanja na področju Slovenije-Avstrije, financiranje iz operativnega programa Slovenija-Avstrija. In v bistvu ključni namen projekta je vzpostaviti boljše sodelovanje med vsemi ključnimi deležniki na tem področju, to se pravi na tem obmojnem področju. Vključene so te obmejne regije in z ciljem seveda nadgraditi sodelovanje na tem področju, predvsem vzpostaviti bolj tesno sodelovanje, kot je že dr. Kržan omenil, med raziskovalnimi inštitucijami na tem področju in podjetji in pa tudi med samimi podjetji seveda v tem čezmejnem oziroma med Slovenijo in Avstrijo, med podjetji Slovenije in Avstrije. Projekt traja od začetka leta 2012, to se pravi, smo že, traja že 2,5 leta, zaključil se bo marca naslednje leto in vodilni partner je Visoka šola za tehnologijo polimerov, v projektu pa sodelujejo tudi Univerza v Leobnu, to je visokošolska institucija v Leobnu, kjer tudi izvajajo študijske programe z področja tehnologije polimerov, in pa seveda raziskovalno delo na tem področju. Potem je tu še naslednji partner TEKOS, Razvojni center orodjarstva Slovenije iz Celja, verjetno ga poznate, in pa dva grozda, in sicer na avstrijski strani je to Materials Cluster Štajerska in na slovenski strani GIS-Gozd Plasttehnika iz Celja. Ključne aktivnosti, v bistvu v prvi fazi projekta so bili izvedeni intervjuji z več kot 100 podjetji iz tega področja. Cilj teh intervjujev je bil seveda nekako popis kompetenc oziroma znanja na tem področju in na podlagi teh intervjujev je bila pripravljena analiza stanja, to se pravi, kje so tiste ključne močne točke, ključne točke preboja. In na podlagi te analize so bile seveda načrtovane vse ostale aktivnosti potem v projektu. Ostale aktivnosti so pa bile, v prvi fazi je bila narejena seveda spletna stran, kjer se nahaja, to se pravi na www.polyregen.org se nahaja tako imenovani interaktivni zemljevid kompetenc, kjer najdete vsa ta podjetja, ki delujejo na področju polimernih materialov in tehnologij. Ko kliknete seveda na podjetje, se izpišejo vsi kontaktni podatki in pa nekaj osnovnih informacij o podjetju. Potem so bili do sedaj izvedeni že 3 tudi B2B dogodki, kot jih imenujemo. Cilj teh dogodkov je, kot sem že povedala, mreženje, to se pravi vzpostavljanje stikov med podjetji in raziskovalnimi institucijami. Moram povedati, da smo zelo veseli, da so bili ti dogodki zelo uspešni, z njimi želimo nadaljevati tudi v prihodnje po zaključku projekta. Prvi je bil v Celju v okviru sejma PlugChem, drugi je bil potem v Celovcu v podjetju Philips in pa zadnji v Ljubljani kot nekako zaključni dogodek konference ICIT letos v spomladi. Naslednji dogodek, ki bo Leobno, mislim, da imate vabila v svojih mapah, 11. junija bo mednarodna konferenca na področju ekstrudiranja, Challenges in Extrusion of Polymers, je naslov te konference, vljudno vabljeni seveda. To je zdaj ta še 4. posvet, ki bo izveden v okviru tega projekta v City. Business to business dogodki so bili seveda tudi povezani oziroma so se pričeli z posvetom, kjer smo predstavljali pač trende na tem področju. Poleg tega bomo v okviru projekta izvedli tudi 2 tako imenovana mrežna projekta. Tu ne gre za klasične raziskovalne projekte, ampak spet za nek nov način se za na slovenski strani sodelovanja med podjetji in pa raziskovalnimi institucijami. To sodelovanje že vrsto let zelo dobro teče na avstrijski strani in je tudi financirano strani avstrijske vlade. Mi smo želeli to dobro prakso prenesti na našo stran in bomo izvedli mrežna projekta na temo kompoziti z naravnimi vlakni in pa embalaža za prehrambeno industrijo. V prvi fazi v bistvu zberemo podjetja iz tega ožjega področja, znotraj področja polimernih materialov in tehnologij, pripravimo neko uvodno delavnico, na kateri se pogovarjamo o problemih oziroma izzivih, o temah, ki jih zanima in na podlagi teh tem potem poiščemo ustrezne predavatelje iz industrije, iz raziskovalnih inštitucij in organiziramo več različnih delavnic. Končni cilj teh mrežnih projektov je pa, da podjetje
na koncu naredi neko manjšo inovacijo ali implementira novo tehnologijo, nov material. To je seveda zelo optimističen cilj. To je tisti ključni namen teh mrežnih projektov, ki sicer v Avstriji tečejo ponavadi 2 leti ali več, pri nas je to v neki skrajšani verziji bo izvedeno. Poleg tega bomo v okviru projekta razvili tudi 5 novih programov usposabljanj za podjetja. Spet so bile teme izbrane na podlagi teh analiz, oziroma te analize, teh intervjujev, ki smo jih naredili v prvi fazi projekta in odločili smo se za teh 5 programov usposabljanja. Prvi je bil uvod v polimere, zelo dobro obiskan že lani spomladi s 3 moduli. Naslednji je bil načrtovanje in vzdrževanje orodij, ki je bil tudi že izveden v Celju. Potem je bil v Leobnu pred kratkim pomen podatkov o materialu za simulacijo brizganja. Tudi zelo dobro obiskan usposabljanje čaka nas, pa še organizacija usposabljanja na temo guma. Ugotavljali smo, da na temo guma v Sloveniji in v Avstriji v bistvu ni bilo veliko usposabljanj. Do zdaj je tudi v našem študijskem programu v enem manjšem deležu ta tema obravnavana in zato smo želeli to usposabljanje razviti. In pa reciklaža. Guma bo verjetno v Sloveniji, do konca leta enkrat izvedena usposabljanje na temo reciklaža pa v Leobnu. Tečejo pa tudi izmenjave profesorjev in študentov. Več kot 5 jih je bilo že izvedenih. Naslednji teden gre tudi en naš raziskovalec v Leoben v okviru teh izmenjav. Tako da definitivno je bil en zelo pozitivni učinek celega projekta. To res že tesno zdaj sodelovanje med projektnimi partnerji, med temi raziskovalnimi inštitucijami in seveda tudi podjetji. Zdaj, zakaj se ta projekt predstavlja na današnjem dnevu? Biopolimernem dnevu, ne, do sedaj ni bilo kaj govora o biopolimerih, zaradi tega, ker pa je pilotni skupni RNR projekt oziroma eden podprojekt na temo biopolimerov in pa tudi skupna poletna šola, ki jo organiziramo septembra v sodelovanju tudi s projektom Plastice, je tudi na področju biopolimerov. Najprej nekaj o poletni šoli. Kot sem že rekla, od 22. do 26. septembra bo tule v Slovengradcu potekala poletna šola Polyregion Summer School 2014 na temo biopolimeri od materiala do produkta, tako smo jo poimenovali. Organizatorja sta Visoka šola za tehnologijo polimerov in Univerza v Leobnu. In kdo se lahko vključi? Študenti. Določili smo 2. letnik, 3. letnik, 1. stopnje in pa seveda magistrski študenti, doktorski študenti, vabljeni tudi raziskovalci zainteresirani z področja seveda polimernih materialov in tehnologij ali kemije, vabljeni pa tudi z drugih sorodnih področjih. Bo potem komisija ocenila, kdo se lahko še vključi, če bo kdo iz drugih področij. Vabljeni pa seveda vsi tisti, ki si želijo pridobiti dodatno znanje na področju biopolimerov, to bo osnova. In pa hkrati želimo študentom, našim in tistim drugim, ki se bodo vključili, tudi osnovne veščine na področju razvoja, oblikovanja in prodaje oziroma trženja produktov. Ugotavljamo, da naši inženirji sicer imajo nekaj predmetov na tem področju, ampak da je za nekako uspešno delo potem v industriji tudi ta del zelo pomemben in z poletno šolo želimo tudi to področje nekako predstaviti. Kako bo potekala poletna šola v obliki predavanj, laboratorijskih vaj, delavnic in pa tudi projektnega dela oziroma skupinskega dela študentov na konkretnem problemu oziroma izdelkov iz biopolimerov. Dopoldne bodo nekako bolj predavanja in laboratorijske vaje na temo biopolimerov, o naravi, izvoru, lastnostih različnih biopolimerih, o tudi seveda različnih specifičnih postopkih predelave, o standardih nekaj malega, o karakterizaciji in pa tudi nekaj malega o LC analizi, ki smo slišali, da je zelo pomembna za to področje. V popoldanskem delu pa bodo študenti razdeljeni v manjše skupine in bodo delali na nekem konkretnem projektu s pomočjo mentorjev, ti mentori jim bojo predstavili seveda veščine, isto kako pregledati trg, stanje tehnike na nekem področju, kako izbrati pravi material in postopek predelave in pa potem predvsem dizajn produkta, kalkulacija, cene končnega produkta, trženje in ta mehki del bo torej v teh popoldanskih urah vodeno s pomočjo projektnega dela. Zaključila se pa bo poletna šola z
predstavitvijo teh izdelanih projektnih idej. Kot je že povedal dr. Kržan, bo ta isti teden potekala tudi zaključna konferenca Plastice, to bo v torek, sredo, na katero bodo tudi študenti vključeni v dopoldanskem času. Zdaj bi pa jaz povabila še našega raziskovalca Silvo Bolko, da predstavi pa ta skupni pilotni R&D projekt. Zdaj, na podlagi te analize uvodoma smo določili temo skupnega projekta kot novi materiali in tehnologije za injekcijsko brizganje. Najprej se je začel skupni podprojekt na temo detekcije zvoka oziroma nove generacije senzorjev v orodni votlini pri brizganju. V orodju za brizganje. Potem pa se je lansko leto pričel tudi drugi skupni pilotni projekt, in sicer na področju bioosnovanega, biorazgradljivega na domačem kompostu, materijala primernega za injekcijsko brizganje in seveda cenovno ugodnega, in o tem bo več povedal Silvo Bolka. No, odločili smo se, da bomo delali teste s termoplastičnim škrobom, in sicer na izdelku lonček za sadike za hmelj. Delamo pa to pod vodstvom dr. Rene Pulko, raziskovalci tukaj na šoli v tesni povezavi s Tekosom in pa Univerzo v Leobno. Sama sinteza termoplastičnega škroba poteka v večjih korakih. Najprej škrob posušimo, tako da dobimo enotno vsebnost vlage okrog 2%, potem pripravimo zmes škroba, glicerola, vode in pa lubrikanta, ki je potreben za pripravo termoplastične variante. Kompaudiramo potem na dvopolžnem ekstrudorju, granuliramo in pa brizgamo testne kose, ki jih potem lahko tudi izmerimo in pa tako, da popišemo tudi same pogoje za brizganje. Pri sami optimizaciji receptur se poslužujemo ravno teh popisanih lastnosti materijala, delno z laboratorija, delno z teh parametrov, ki jih dobimo iz proizvodne. Potem te optimalne parametre popišemo in pa testiramo, kot sem omenil, v laboratoriju končne izdelke. Tukaj vidite zdaj dva primera izdelka, ki jih dobimo. Naj pri tem omenim, da pri izdelkih glede na pogoje pred priprave samega materijala oziroma sušenja granulata lahko krmilimo temperaturo steklastega prehoda s temi variantami nekako od 50 do 75 stopinj. Temperaturo tališča lahko spreminjamo nekako od 150 do 175 stopinj in pa E-modul lahko varira od 0,1 do 1 gigapaskal, samo z uporabo termoplastičnega škroba, brez katerihkoli dodatkov. Tukaj je primer, ki jih izdelujemo tukaj na šoli. Si potem lahko pri ogledu pogledali tudi spodaj v laboratoriju sam ta stroj za brizganje. Te ploščice pa delamo na Tekosu skupaj z zaposlenimi na Tekosu. Cena, ki smo jo zdaj nekako dobili, je pa nekako maksimalno 3 evre na kilogram, se pravi, cena po končni optimizaciji je verjetno še malenkost nižja. Testirali smo že biorazgradljivost, kot je bilo danes že večkrat govora, industrijsko kompostiranje, domači kompost. Mi smo simulirali s temi vzorci tukaj, smo simulirali kompostiranje v domačem kompostu. Sicer smo pripravili enako mešanco, kot je standardno predpisana za testiranje biorazgradljivosti, se pravi 6:1 kompost proti biopolimeru, biorazgradljivemu polimeru. Zadevo smo pa delali pri konstantni vlažnosti tega komposta, pri sobni temperaturi in pa po enem tednu smo dobili že lepo degradacijo samega materijala. Zdaj, zadeva zgleda mečken umazana, tudi to je pa enostavno zaradi tega, ker če bi komplet očistili te kose, potem pri teh rahlih dotikih kosi že zelo hitro razpadajo, že tudi po enem tednu. Naj pa še to povem, no, da vas ne bom motil. Kosi, ki smo jih pa pustili kot referenco v laboratoriju, so pa po enem tednu ostali nedotaknjeni taki, kot so
bili tukaj na sliki te kosi, ko smo jih dali v kompost. Tako da ti biorazgradljivi materiali v bistvu začnejo razpadati takrat, ko so izpolnjeni pogoji za razgradno. Pri običajni hrambi, pri sobnih pogojih, pri normalni vlagi do same razgradnje ne pride. Zdaj naslednji koraki, ki so zdaj na vrsti, so najprej ta izris 3D izdelka, potem izdelava orodja, hkrat bo potekala karakterizacija materiala. Delno smo material karakterizirali že tukaj, delno ga bomo karakterizirali na Univerzi v Leobnu. Ta karakterizacija bo podlaga za simulacijo brizganja, se pravi, v bistvu kampus podatke, če mogoče kdo pozna, ki jih potrebujemo za to, da naredimo simulacijo brizganja, bomo pridobili delno z našimi meritvami, delno z meritvami v Leobno. Na podlagi teh podatkov simulacija, potem se bo izdelalo prototipno orodje in pa testiral lonček za sadike za hmelj, tako da v bistvu cilj je izdelati rahlo zapenjeno izvedbo, tako da bomo s tem zmanjšali prvič težo materiala, ki bomo zadevo pocenili, drugič, da bo izdelek potem tudi lažji. Se pravi, končni cilj izdelava termoplastičnega škroba glede na zahteve izdelka. Se pravi, to, kar je Irena prej predstavila v prejšnji predstavitvi, to, kar sem vam jaz zdaj predstavil, tudi delno že kombiniramo. Naš cilj je vse te meritve, ki jih delamo, delamo v povezavi od samega materiala do končnega izdelka, tako da imamo popisane tudi parametre predelave, parametre končnega izdelka, parametre materiala, ki ga dobimo, se pravi, imamo nekako tehničen list in za sam granulat in tehničen list za izdelek. Cilj naš pa je, da bomo znali povedati vsakmu interesentu, ko bo iskal določeno lastnost izdelka, da bomo znali mi zadeve spremeniti, se pravi, ali zmešali, da bomo izdelali polimerno mešanco oziroma polimerni kompozit, tako da bodo zahteve izdelka izpolnjene. Zdaj, za vse dodatne informacije imate tukaj še naslov kontakt Poliregion, ki je še naslov od Maje, se lahko obrnete na vodjo projekta.